Profesionalno sem na odru kar nekaj časa. Nikoli pa v takšni vlogi kot danes. Danes z vami govorim predvsem kot moški in kot moderator moških skupin. Zdaj, ko sem vas opazoval, sem čutil, kako se počutim, svoje telo. Počutim se precej razgaljenega. Govorim pred svojo partnerko, pred svojo družino, pred mojimi prijatelji, pred poslovnimi partnerji, si lahko predstavljate. Morda je kak moj bivši psihoterapeut tukaj, pa tudi kaka bivša punca bi se našla, ki ne vem, kaj si zdaj misel. Hkrati ob tem čutim tudi eno veliko odgovornost in en mer glede teme, o kateri bom danes govoril. Zelo pomembna tema, ne samo za moške, tudi za ženske, predvsem pa za odnose, za družine in tudi za prihodnost naše družbe. Na vprašanje, smo moški ranljivi? Smo, tukaj ni dvoma. Čutimo, občutimo, težko nam je, imamo svoje rane, ki jih želimo zaceliti. Želimo osebno rast, želimo iti naprej, včasih žal ne vemo kako. In danes bom vam z vami delil par svojih izkušenj, kako sem jaz, kako še vedno premagujem te moške izzive. Z vami bom tudi delil par zgodb moških iz moških skupin. Vsi vprašajo, kaj za Boga so te moške skupine. Lahko rečem, morate jih izkusiti. Zdaj tukaj žal ženske, to ne bo šlo. S preprostimi besedami pa lahko opišem, da gre za srečanje moških, ki se redno srečujemo in se pogovarjamo o življenjskih izzivih in o življenju. To je prostor, kjer si pustimo, dovolimo čutiti tudi čustva, ki jih morda družba kdaj obsoja, ki niso za moške primerne. To je prostor, kjer se pogovarjamo s čim manj obrambe, kjer tudi pokažemo na rane en drugega, kjer žalujemo za izgubami, predvsem pa iščemo svojo lastno identiteto. Kdo je moški v današnjem svetu? Velja neka stereotipna predstava, da moški ne zmoremo, ne znamo, da ne govorimo o sebi. Lahko vam povem, da ena ura tukaj ni dovolj, da vam povem vse, kar čutimo, kar doživljamo, kaj se z nami dogaja. En del bom podelil. Želim pa si, da je ta del, ki bom danes z vami delil, da ne ostane samo tukaj. Želim, da ta ranljivost moška, da jo znamo sprejeti, da jo znamo objeti in da nas bo povezala tako moške med sabo, predvsem pa tudi moške in ženske med sabo. Zato smo tukaj danes. A gremo? Gremo. To je slika mojega očeta, ki je služil vojsko v Jugoslaviji, jugoslovanski armadi. Že kot otrok sem rad poslušal njegove zgodbe iz vojske, pa še danes kakšno pove. Ko je govoril te zgodbe, je večkrat rekel, fajn je bilo, mater smo ga srali. Ne? Disciplina, red, vse to je bilo, ampak le odnos do avtoritete, kdaj smo zgasnali iz kasarne, kdaj domov, kdaj iz gostilne, da nas niso ulovili. Sploh je imel pa rad te zgodbe, kako so en drugemu minirali posle, pograde, ne? Da so dol padali potem. Ne? In ko moj oče to razlaga, jaz v njegovih očeh lahko vidim nek žar, lahko čutim neko toplino, neko bratskost, neko tovariškost. In mi je lepo hkrati, mal pa tudi hudo, ker iz tega nisem izkusil. Sem generacija, ki je dobila vojaško knjižico, ki je naredila vse psihološke in zdravstvene teste, ampak ni šla nikoli v vojsko. Nikoli nisem izkusil te bratovščine, v kateri moj oče govori. In potem se sprašujem, kje pa lahko danes moški izkusi nek prehod v moškost, ponavadi je bila to vojska, za par mesta si šel od mame, od družine in nazaj si se vrnil kot moški. Kaj so bili moji koraki? En prvi mejhen, mislim, da je bil nekje v srednji šoli, ko sem se začel mami postavljati po robu, ko sem naredil kaj po svoje. In mater sem se fajn počutil. Sem rekel, lej, to bom pa jaz naredil, kar res tako hočem. In je bilo fajn. In sem čutil, da je to nekaj bilo tako pristnega. Naslednji korak je po mojem bil študij. Ko sem se odselil v družine, šel v Ljubljano študirati, ni bilo več družine. Mogel sem prevzeti odgovornost nad svojim življenjem za študij, za finance. In tudi sem čutil neko svobodo, ki sem jo pogrešal v domačem gnezdu. In ker sem bil bolj take pogumne, radovedne narave, sem šel na velik delavnic
v komunikaciji, o osebni rasti in uganite, kak je bil procent moške ženske. 90, 95 žensk, 5% moških, včasih sem bil sama delavnici, ne? Z ženskami. Ne? Ženske so le, fajn, da kak moški, jaz pa, ja, meni pa nikoli fajn. Ne? In jaz sem se potem v odnosih, v čustvih, v emocijah pogovarjal vse z ženskami, ker sem tega navajen bil z delavnic. Ženske prijateljice so bile moja rama za pogovor o čustvih, o težavah, v krizah. Moški pa so bili za košarko, pa za kak žur. Ne? Čez druga pesem. In tako se danes pogosto dogaja moškim, še posebej mlajšim fantom. Ker niso v družbi večjih moških, ki bi jim lahko pokazali zgledom, kaj moškost je, si poiščejo neke zunanje podobe. Internet, slike, videi. In prevzamejo neko podobo nase, kaj ne bi moškost bila. A bo mal mačo, bo mal tough guy. A bom tist, ko je cool, ko govori vice ženskam. Ali bom malo bolj džentlmenski. Mogoče bom pa jaz bom pa deloholik, ko to dober gre v Sloveniji čez. Ali pa bom super prijazen, senzitiven moški, ki vse razume. Problem tega je, da je to maska, ki si jo mlad moški nadane, jo živi, sploh ne ve točno zakaj in morda jo nikoli ne spusti. Tako da lahko rečem, da žal danes nam manjkajo prehodi fantov v moške preko neke iniciacije. Manjkajo. In ko sem jaz prvič slišal za moško delavnico v Ljubljani, takoj sem se prijavil. Jaz sem rekel, wow. Spomnim se, stojim v yoga centru, ful čuden občutek. Sami tipi, yoga center. Doben ne govori en z drugim, vsi mal, ne, mal neroden, in jaz tudi, kva tukaj delamo, ne, mislim. Ajdemo videti, veš, malo nekako smata delavnica je to zgledala, ne. Potem je ta trener, ki je bil pač moški trener, začel govoriti, kako pomembno je, da se moški družimo, čutimo, da govorimo o svojih čustvih. In začel sem čutiti neke stvari. In ko so moški se začeli odpirati, govoriti svoje vizije, svoje probleme, mi je bilo domače. Rekel sem le, jaz isto čutim. Bilo je še boljš. Končen delavnica, kjer nisem gledal malo punco krok, pa iskal potrditve. A imam trebuh noter, a imam prsa ven. Ni bilo tega, ni bilo potrebe biti frajer. In druga stvar, ko je dal nek moški meni feedback, le, tole pri tebi vidim, čutim, pogrešam, me ni tukaj prizadel. Bilo mi je, ja, lej, dober mi hoče. In takrat sem naredil eno tako, morda dobro, bomo videli, če je dobra stvar, no? Organizatorju delavnice Borotu, ne sem rekel, ej, jaz čutim nekaj, jaz čutim, da to vsi moški rabimo. In danes sem se tukaj znašel, evo, da vam to zdaj govorim, ne. In potem takrat naprej, ne, smo začeli postavljati temelje za projekt moške skupine. Moški ne jočejo. Je tak prevladujoč vzorec naše družbe. Meni je bolj lepo, da smo tam tudi na delavnici videli jok in čustva. Daj pa si predstavljate izven delavnice moškega. Morda se skrega s partnerko doma. In nekak nima veščin, ne zna povedati svojih potreb, kaj se zgodi, ne razume. Sem težko mu je, gre k prijatelju, ali gostilno, ali pa mogoče na kak joga tečaj, to zdaj bolj modern, ne? In reče, ej, ful me boli, čutim jezo, čutim, da nisem bil slišan, imam potrebo po svobodi. Da to tip reče tipu. Kva si bom tip mislil? Stari. Preuč trave, lega, ali pa neki. In ker moški to vemo, tega ne bomo tako povedali. Bomo potlačali neka čustva. Ker smo navajeni, aha, le v tem pa se ne govori, se ne izraža. In tega niti ne znamo. Eno je, da smo nekako prepričani, da izražanje moških emocij ne, ni moško. Si mevža. Imamo še eno stopnjo tega. Družba nas nekako uči, ne samo, da izražanje ni ok, ampak tudi čutenje ni ok. Ne, ne. Ti si skala. Ti si močen. Ti si odgovoren. Ti prinašaš kruh na mizo. Ti nimaš časa za čutati.
In potem moški večkrat kupimo to zgodbo družbeno. Aha, lej, čuto ne bom, izražal se ne bom, ker je to pač prevladajoča paradigma o moškosti dan danes. In moški seveda, ker ne čutimo sebe, kupaš. Eni bolj, eni manj. In tukaj smo. Ne? Govoriti o moški ranljivosti, o čustvih, to čutiti je velik izziv. In ko se pogovarjamo zdaj o čutenju, kaj je moško, kaj ni moško, in ko smo mi začeli postavljati temelje tega projekta, je bilo vprašanje, in tudi sram, ej, pa mi vemo, kaj je moškost. A smo mi dovolj moški, da se pogovarjamo z drugimi moškimi o tem? A smo mi oni deci? A smo zdaj, kaj smo mi? Ne? Smo sami šli čez nek proces preizpraševanja. In moški danes smo zmedeni. Zgubile so se te tradicionalne predstave o moškosti, ki so bile prej. Moški, glava družine, ženska posluša, tega več ni. Imamo pa nove izzive v odnosih, v družini, v službi in moški ne vemo, kaj bi sami sabo. Hvala Bogu, ali pa na srečo obstajajo neki raziskovalci moškosti, imamo par konceptov, s katerimi lahko malo žongliramo. En raziskovalec je David Deida in on definira dva tipa moških. En tip moškega je mačo, bebec. Močen, mal bebav, ima pa hrbtenico, ima jajca. Drug tip je pa tak senzitiven, poduhovljen, mal slabič, ne? Brez hrbtenice, ima pa srce. On čuti. In tukaj nekje se moški potem, ker imamo te dve predstave, mal gibamo, ne? A bom bolj taf, ali pa bom bolj senzitiven. Danes za vas nimam žal odgovora, kaj je pravi moški. Vem pa, da je smer tako imenovanega integriranega moškega morda dobra pot, da jo raziščemo. To pomeni, imam hrbtenico, imam pa tudi srce. To je pot, v katero saj jaz poskušam hoditi kot moški in tudi povabiti druge moške. Zdaj za moško definicijo in v moškosti obstaja velik tem. Mi smo na moški skupini ugotovili, da je ena tema še posebej pomembna. To je tema očeta. To temo zavestno lansiramo precej hitro, na kakšnem tretjem srečanju, ker vemo, da je tam ponavadi kar precej bolečine. Moški govorijo o odsotnem očetu. Bodi si fizično odsotnem, je skozi delal, ga ni bilo doma, omenja alkohol, omenja ločitve, ali pa oče psihološko ni bil prisoten. In moški slišijo en od drugega. Lej, nisem edini. Tudi jaz nisem imel očeta. In to moške poveže. V temi, v kateri se ponavadi nikoli niso pogovarjali, se zdaj pogovarjajo in čutijo bolečino en drugega. In tukaj potem začnemo mi se zares pogovarjati. Jaz glede očeta, ki je tukaj prisoten, sem zelo vesel, sem dve stvari spoznal z moškimi skupinami. Najprej sem bil malo tak, pa kako da ni več časa z mano preživel? Ne? Bil sem kar malo jezen, zakaj je tukaj pustil mami, da z mano govori? Ko sem pa vse zgodbe poslušal od moških in ko sem več o svojem očetu govoril, kar moški ne govorimo, sem pa spoznal njegove kvalitete. Zgradil hišo, skoraj sam. Bil delaven, pošten človek, marljiv, vedno skrbel, me naučil poštenosti, odnosa do denarja. In več, ko sem se očetih pogovarjal, bolj sem cenil svojega očeta. Bolj sem ga imel rad. In danes sem ponosen in vesel, da ga še bolj cenim in da mu vedno lahko rečem, da ga imam rad. To ne morejo vsi z moški. Veliko moških ima jezo do očeta. To je samo ena izmed tem, v katerih se pogovarjamo. In moški v teh temah povejo veliko izzivov. Odpremo se en drugega. Brez obrambe smo. In ker nisem želel govoriti samo o svojih izzivih in o svojih videnjih, sem malo tvegal. Želel sem, da slišite ne samo mene, ampak tudi druge moške v Sloveniji. Zato sem povabil moške z moških skupin, da posnamejo
odgovor na preprosto vprašanje. Kaj so tvoji izzivi kot moški? In zdaj bomo temu prisluhnili. Kadar pomislim za nazaj, me spreleti žalost, komaj zadržujem, da se mi ne zatrese glas. Kaj vse sem povzročil drugim in posledično sebi, samo zaradi neznanja, zaradi ega, zaradi slabega fokusa in predvsem čustvene nestabilnosti. Največji izziv, s katerim se soočam kot moški, je kako biti avtentičen. Kako ohraniti avtentičnost, biti to, kar sem, ne glede na okolico, na reakcije drugih. Največji izziv je ne bežati od bolečine, še posebej ne v odnosih. Ostati v stiku s sabo, s svojimi občutki, strahom, žalostjo, hrepenenjem. Moj izziv je naučiti se prepoznavati in izražati lastne čustva in potrebe. Tako vidim svojo pot do avtentičnosti. Drugi izziv je jasna in povezovalna komunikacija. Tretji izziv je sočutno poslušanje. Četrti izziv je upati se biti ranljiv na kljub ranam iz preteklosti. Moj največji izziv kot moški je spustiti strahove, ki jih imam, in zaupati v življenje. Strahovi, ki so se nabrali v preteklih letih v mojem mladosti, mojem otroštvu, v odnosu s starši, vem, da strahovi hromijo iskanje mojega poslanstva. Moški se soočam s podobnimi izzivi, kot se verjetno veliko moških. To so izzivi partnerstva, intimnosti, uspešnega ustvarjanja financ in na splošno iskanje smisla in vloge moških v tem sodobnem, rahlo sfeminiziranem svetu. Drugi moj izziv pa je postaviti zdrave meje. Veliko več spoštovanja in veliko boljši odnosi nastanejo, če zmoremo postaviti zdrave meje, se postaviti zase, samozavestno, odločno, hkrati pa spoštujemo drugega človeka. Ne biti nice guy. Mislim, da si en aplavz zaslužil, tile moški glasovi. To so določeni glasovi. Zadnji moški je rekel, ne želim biti nice guy. Prijazen moški, temo, ki jo sam zelo dobro poznam, osebno. Dolga leta sem bil zelo prijazen fant, in še danes sem na marsikaterem področju. Ne zveni nekaj slabega ta prijazen fant, ampak da vam nekaj razložim, kaj to pomeni v psihološkem smislu. Prijazen fant dela vse za druge, zadovoljuje njihove potrebe, se trudi nenehno in nenehno in upa, da bo s tem ljubljen, da bo dobil nazaj ljubezen in da bo i drugi te potrebe zadovoljili. In ko se to ponavadi ne zgodi, se še bolj potrudi in še bolj in še bolj. In ko se to spet ne zgodi, postane zamrljiv, lahko neprijazen, manipulatorski. Predvsem pa beži stran od sebe. Prijazen moški dela vse za druge. Je miroljuben, je dobrosrčen, radodaren. V odnosih pa sebe ne čuti. Partner, mama, moj center sveta, ne znam postavljati mej. In tudi, ker tako se obremenjuje, kaj se bo drugi mislil in kaj okolica misli, ne bo sledil svojemu poslanstvu, svojim željam, ponavadi niti ne bo uspešen v življenju, ker so drugi bolj pomembni od njega. Ne vzame si časa za sebe, ker si ga ne zna. In to opažamo, da je prisotno v Sloveniji zelo, še posebej v zahodnih družbah. Obstajajo študije, obstajajo knjige na to temo in mene je ta knjiga spremenila življenje. Ko sem videl, kaj počnem, kako se trudim, pregorevam, skačem okrog posla, samo da bi dobil tisto drobtinco ljubezni potrditve, da bi se čutil ljubljenega. Od kje to izhaja? Če fant v odraščanju, v družini, zaradi kateregakoli razloga ni dobil dovolj ljubezni, ni bilo časa, odsotni starši ali kakšna zloraba, začne to jemati nase. Aha, jaz sem kriv.
da ni ljubezni, z manjo nekaj narobe in bo začel prilagajati svoje vedenje. Ta fant bo naredil vse, samo da bi dobil to ljubezen. In to potem traja, traja in traja in ta sindrom se nadaljuje. Vsi smo prijazni moški na nek način, vsi se lahko najdemo v tem. Ko to temo obravnavamo na moški skupini, smo sam aj. Ne? Ne bom šel tja, ker pač punca bi ona šla tja, pa jaz ne bom se bom jaz prilagodil. Bom jaz to prevzel, bom jaz to prevzel. In potem pa rečemo, ne čutim svoje moškosti. Ja, ker si dal druge preveč na prvo mesto. To ne pomeni, da si egocentrik, da si egoist. To pomeni, da znaš čutiti svojo potrebo in jo skomunicirati. Jaz rabim to, to mi zdaj ne paše, postavim meje, sledil bom temu, kar jaz čutim. In to je pot k nekemu integriranemu moškemu. Ne prijaznost, ampak zrelost. Prijaznost je lahko zelo neprijazna. In na to prijaznost vpliva, malo sem že omenil, tudi družben kontekst, družinski kontekst. Z vami bi rad delil par tudi trendov, ki se v svetu dogajajo in so kar senčni, niso, bomo rekel tako, pozitivne za moške. Morda bo tudi koga kje razburilo zdaj, kar bom povedal, in to je v redu, sprejmem. Zadnje čase se veliko poroča, govori in obsoja nasilje v družini, do otrok, do žensk, in to je pravilno. Do nasilja moramo imeti ničelno toleranco. Hkrati pa v medijih vedno več zasledimo, da se piše o nasilju nad ženskami. Tudi vedno več imamo tem v ženskih gibanjih. Nič narobe na prvi pogled, po drugi strani pa se moške teme in moškost odriva na obrobje. Ameriška zveza psihologov je celo povedala, da je toksična moškost kriva za pomehkuženo družbo. Da so moški krivi, neke moške lastnosti, da smo, kjer smo. Imeli smo sporno reklamo Žilet, kjer se moške predstavlja kot seksiste, psihološke blažnese, posmehovalce, tisti, ki nismo ok. O moškosti smo začeli govoriti kot nekaj slabega, nekaj abnormalnega, nekaj bolanega in je treba to pozdraviti. Oziroma, če ne pozdraviti, omejiti, ker zaradi take moškosti, te nasilne moškosti, imamo nasilje v družinah, imamo vojne. In moški, zdaj smo postali krivci za marsikaj. In zdaj se mi pogovarjamo o ranljivosti pa, da bomo se postali zase. Ko imamo pa tak družben kontekst, ki se na nas projecira. In ker zdaj moških ne moramo zdaj kar, ne vem, vseh dati v plinsko celico, pa dati plin noter, da nas ni več, ne? Se poslužuje družba bolj takih prefinjenih modelov, socializacije. Ne? Da se otrokom v vrtcih, v šolah ne dovoli več pretepati. Če je mečkam kdo bolj aktiven, je takoj hiperaktiven, pa ima nek sindrom. So fanti niso več fantje. Celo spodbujemo jih več ženskih kvalitet, več sočutja. Dajmo kar malo jokat, tudi ko ni fantko za jokat. Biti moški danes nekako ni ok. Slab si. Od nekje. Tuk smo naredili težkega, gorkega temu svetu, da nismo v redu. In to nas lahko skrbi. Ker moški in ženske, mi smo dve polovici. In za sodelovanje potrebujemo oboje. Če zrušimo eno ali pa drugo, smo pečeni. Bomo težko sodelovali. In to je en trend, s katerim se soočamo. Tako, slišim malo klepetanja, super, se pravi, smo malo pritisnili na neke stvari. To je fajn, da se realno pogovarjamo o teh zadevah. Druga stvar, ki je zaskrbljajoča, so izzivi mladih moških. Strokovnjaki, akademiki proučujejo mlade moške, se posebej v Ameriki. In za njih vidimo, da izpadajo iz šole. Vedno slabše akademske rezultate imajo. Ne pridejo na faks, ne dobijo službe, izpadajo iz trga delovne sile, zelo veliko kompulzivno uporabljajo pornografijo, zelo veliko igrajo video igrice. Ko jih proučujejo, govorijo, da so zelo nerodni v socialnih interakcijah, da se ne znajdejo, s puncami sploh ne,
raj bežijo v svoj virtualni svet. Virtualni ali pa uporaba drog, alkohola. Ne znajdejo se. Meni so ženske v Sloveniji rekle, prez Afrikancije, ej Matej, jaz si želim seksa s kakim tipom, ampak oni niso za. Ne moram dobiti. Ne? Postok, wow, aha, tukaj smo zdaj. Ko se pogovarjamo, kaj so vzroki za to, ti isti akademiki govorijo, da gre za pomankanje neke vertikalne avtoritete, očeta, družine, ki bi prek zgleda in moškosti ponovno lahko pomagala tem mladim moškim v neko smer. Veliko se govori tudi o okoljskih zadevah, nekih hormonskih motilcih, da imamo moški vedno manj hormona, testosterona. Veliko je dejavnikov, ne poznamo vseh, ampak ta trend je naraščajoč. In tudi verjetno vi opazite, vedno manj moških na fakultetah, vedno manj aktivnih moških v družbenem življenju, posod veliko žensk. Nič s tem narobe, ampak razmerje se nam ruši. Ob vsem tem narašča število moških pogovornih skupin. To je en zelo krasen projekt It's Okay to Talk iz Velike Britanije, kjer se moški po celi državi dobivajo, da se pogovarjajo. In njihov cilj, njihova želja, namen je, da zmanjšajo število samomorov belih moških pod 45 let. To je v porastu. Vedno več moških dela samomore, v primerjavi z ženskami še posebej. To je en trend. Ta trend mi je zelo simpatičen, tole vprašanje. Ali smo moški za odpis? A boš, da kar izumremo? Ne. Se pogovarjam z ženskami in mi rečejo, le Matej, ne štima, ne? Pa se rečem, kaj ne štima? Pa le, da ti povem, kak je pri nas doma. Ali se ne pogovarja? Če se pogovarja, me sploh ne posluša. Nikamor se mu ne da iti, kauč pa televizija. Jaz bi potovala, šla na delavnice, pa njemu se nič ne da. Ne? Nismo pametni, nismo lepi, nismo inteligentni in najbolj smešna zadeva, nimamo las. Moški smo zdaj vedno bolj plešasti in to ni ok. Ne? Tukaj žal ne moramo nič kaj narediti. Opažam vedno večji trend nezadovoljstva pri ženskah in vedno večjo nemoč pri moških. In potem rečejo ženske, pa lej se res trudim, ne? Pa ga peljem na psihoterapijo, ampak lej, tam predelujemo njegove travme z otroštva. Pa odnos z mamo. Pa jaz se res želim, da bi ratal. Pa nekak ne zmore. Pa mu dam to knjigo, pa mu dam to, pa dam pa to. In pa kaj se zgodi? Eni moški rečejo, ja, res je z mamo nekaj narobe. Res moram nekaj spremeniti, nisem v redu. In bom sledil ženskim rešitvam, kako zdaj sebe kot moškega rešiti. In spet bežimo stran od sebe, kot moški. Jaz upam, da ne bomo izumrli. Si ne želim. Bi še bil malo tukaj z vami. Bi še rad naredil kaj dobrega, no? Za ta svet. Vidimo tudi vedno več posebnih treningov za moške. Izkusil sem dva, oba sta na ekranu. Mankind Project je najstarejši projekt na svetu za moške. Delajo zelo moške treninge, take iniciacijske. Bila sva z Borutom na Irskem, to je bilo vojska. Mrzli tuši, skor nad spanja, po noči zivi, premetala smo hlode, res je bilo surovo. In na trenutke nisi vedel, a boš prišel čez. Ampak to je bil namen. Bila je to neka vrsta iniciacija. Brez hrane, vroče savne, brez zraka. Ampak to nas je naredil bolj moške na unem treningu. Trening je imel 50 moških z celega sveta in 50 terapevtov, zdravnikov in trenerjev, da je to šlo vse čez. Moški del moškega treninga. Drug trening, The Noble Man. Lepa izkušnja. Trening za moške, ki ga izvajajo ženske. Poveste zakaj? Tudi meni bo tako manj, aha. Ko bi pa zdaj one meni pomagale. Velik ran v moškem življenju povzroči ženska. Ne vede ali pa vede. In najlažji način za to rano moški zdravi je s pomočjo druge ženske. Preko nekega sočutja, razumevanja, objema, poslušanja. In tam ni bilo tukaj surovo,
je bilo pa veliko dretja, veliko jokanja, veliko spuščanja. In si dovoliti zjokati vso bolečino, vso žalost ven. In res osvobaja. In pomaga, da si v družbi drugih moških in da se tudi naučiš jokati ob prisotnosti žensk. In to osvobaja. Veliko imamo tega moški. In vse to nas pripelje, ne, da smo v času, ker iščemo novo moškost kot družba. In to vsaj za 4 družbene skupine vem, ki iščejo to moškost novo. Ste soproge, ste žene, ki vidite, upaste, čute morda, da vaši soprogi možje nekako niso zadovoljni s svojim življenjem. Čute jezo, frustracijo v njih in jim ne znate pomagati, ker so v krizi. Imamo zaskrbljene starše, ki ne vejo, kako pomagati sinovom. Ravno včeraj sem slišal, imam delavnico v neki drugi temi in me vprašajo, kaj naj s sinom naredim. Ne? Mame skrbi, kako sinovi delati. Potem imamo mlade ženske, en zelo pomemben segment, ki rečejo, lej, želim si dobrega partnerja, želim si ustvariti družino, ampak, lej, moških ni. Saj ne takšnih, kot si le želim. In na koncu moški sami rečejo, lej, v krizi smo. Ne želimo več bežati od sebe, želimo nekaj narediti. Kaj je ta pot? In ta pot gre čez bolečino. Največkrat. Ko nas vprašajo, kje ste bili 11. septembra, vsi veste odgovor, ker je to bil čustven dogodek za cel svet. Jaz vem, kje sem bil 21. septembra, enega drugega leta. Prejokal sem cel film Avatar v kinu. Pred tem sem poslal moji takrat že bivši punci sporočilo po e-mailu, da prekinjam vezo. Bila je nekje v tujini. Pred parimi meseci mi sem zvedel, da spi z drugim moškim. Da ni zvesta odgovorom, ki smo jih dorekla. To me je tako zabil kot moškega. Tako zabil, da sem začel dvomiti vse, kar sem vedel v življenju. A sem dost dober v posli? A sem dost dober moški? Kako to v vseh komunikacijah, ki jih znam, ki jih poznam, v vseh tehnikah, nisem tega videl, nisem tega začutil? In kaj se z mano zgodil? Otopel sem popolnoma. Nisem čutil ne žalosti, ne jeze, ne besa, kaj šele veselja. Prijatelj sem me vprašal, kako sem, vse kaj sem rekel, v redu. Se mi zdi. Bil sem napol mrtvak. Potem čas celi rane, ne, pravijo, pa sem jaz rekel, pa veš kaj, le sej, mogoče pa sem vsega kaj naučil, ne. Pa me sem malo spremenil predstave v ljubezni pa v partnerstvu. Pa tudi jaz mečkam bolj tak, ne, taf. Imel sem pa jezo vseb do žensk. In sem rekel, neč, bom spal z eno, pa z dvema, ne naenkrat, ne, pa s tretjo, pa četrto. Ne, sem postal malo avanturista. In čez čas ugotovil, lej, ne pomaga mi. Še vedno čutim bolečino. Bolj, ko sem bežal od tega, kar se je zgodil, slabše je bilo. In sem gotovil, to ne deluje. Ampak kuk moških isto počne. Nekaj zaboli. In lej, tukaj boli, ne zna s tem delati in nekam zbežiš. Lahko je to neka odvisnost, lahko je to v ženska, lahko je to alkohol. In to so vse znaki, to so vse klicaji, alarmi. Jaz sem se takrat rekel, lej, od tega več ne bom bežal. Šel sem na ne vem koliko treningov, koliko sem se prijokal, predrl na drevesa, na jogije sem boksil, vse to sem počel, samo da sem dal to ven. In potem nekega dne, v enem treningu sem čutil, aha, spustil sem. Lahko sem odpustil na nek način bivši punci, pa tudi seb. Jaz sem sebe zelo obtoževal, kako sem to dopustil, kak sem bil, kako nisem videl. In seb moški včasih najtežje oprosti za napako, ki jo je naredil. Ampak sem s pomočjo drugih. In moški imamo veliko načinov, kako bežimo. Obstaja veliko modelov. Tule so samo 3. Ne? Tako bolj enostavno sem rekel, da ne bom predolg. Eno je pasivni umik v svoj svet, pornografija, videoigrice in tako naprej. Potem imamo pa agresijo. Lej, boli, ampak jaz bom močen. Jaz bom kontroliral druge ljudi, bom mal mačo, bom mal športnika, ne? Bom pokazal drugim, kako sem stoičen, pa močen. Ali pa boš mal pozerja. Veš kva?
life je super. Ne? Koktejlčki, to lepe obleke in smo malo pač poziramo. Vsi moški poziramo do neke mere, ampak ko pa se imamo šov, ko se gremo šov, je pa to definitivno maska. In tukaj pridemo zdaj do projekta Moške skupine. To je projekt, kjer ustvarjamo psihološko varen prostor, da se o tem lahko pogovarjamo. V takih stvareh, v takih bolečinah. To zgleda preprosto. 8 moških, ki se pogovarja o neki temi. Tema je določena naprej. Imamo neke dogovore, zelo močne dogovore o zaupnosti. Kar se tam govori, ne gre ven. Imamo dogovore, kako se pogovarjamo, kako se daje feedback. Vedno v prvi osebi. Jaz to čutim, ko ti govoriš. Ko jaz govorim, čutim to. Imamo dogovore, kako rešujemo konflikte, ki pridejo. Prav, poskušamo ustvariti nek varen prostor za moške. Nismo se tega sami izmislili. V 70-ih letih je v Ameriki Bill Kahut, ameriški psiholog, napisal knjigo Moški krog in tam postavil neke smernice za moške skupine. Mi smo to vzeli in prilagodili za slovensko kulturno okolje. Tukaj smo malo specifični. Moški so še bolj prijazni kot drugi po svetu. In zadeva deluje. Deluje. Je preprosta, ampak deluje. Zaenkrat smo kreirali 11 skupin. To je 72 moških. Imeli smo 18-letnika in trenutno imamo nekoga, ko je star 63 let. Zelo dragoceno slišati izkušnje očetov dedkov in tudi izkušnje najstnikov, mladih moških, s čim se soočajo. In moški to najbolj cenijo. Slišim tvojo perspektivo v tej temi. Poistovetim se s tvojo zgodbo in vsak zame tist zase, kar rabi in da to v prakso, če zmore, če želi. Ta skupina je posebna še zaradi ene druge stvari. Prisoten ni terapeut, ampak moderator, facilitator. Ugotovili smo, naše izkušnje so, da če nimamo hierarhije, če nimamo nekih pozicij moči, da smo bolj enakovredni in da to bolje deluje. Potem se pa vprašate, aha, kaj pa težki primeri, ne, težji primeri. Z vsakim moškim, ki se želi vpisati v moško skupino, imamo tako prijavnico, ker izpolni veliko stvari, potem ga pokličemo, imamo intervju. In če eden ali dva moderatorja presota, da morda moški ni primeren za skupino, ker bi rušil dinamiko oziroma vidiš po komunikaciji, da enih stvari morda nima urejenih v izražanju, v čustvovanju, ga usmerimo na terapevtski projekt, ki se tudi z moškimi ukvarja. Se pravi, moška skupina združuje povprečne moške, ki pa imajo svoje bolečine, svoje izkušnje in jih povabi, da se o teh stvarih pogovarjamo. Imamo par zanimivih stvari, ne, ki se pač zgodijo v vseh teh zadevah. Tipično vprašanje, ali lahko pridem samo pogledati na skupino in se odločim? Odgovor je ne. V tebi pričakujemo, da boš odgovorno stopil v skupino, da boš njen član in vsaj 9 srečanj, to je 2 meseca in pol, v skupini. Lahko prideš, izkusi skupino in se potencialno potem odločiš, da greš ven. Ne moreš pa samo malo leteti. Tega se ne gremo. Imamo še druga vprašanja. Imamo vprašanja tudi od žensk. Ali lahko pridem pogledat v moško skupino? Ampak je vprašanje na mesto, počakajte, zakaj? Želim si naučiti tega, da bom lahko dala to naprej svojemu sinu. Rekli smo ne. Žal, ko bo sin polnoleten, lepo vabljen. Ker takoj, ko žensko spustimo v moški krog, se energija spremeni. Moški, nismo več moški. Tuči za mal, vse se spremeni in mal igramo, mal se našmikamo, mal bomo dal masko gor, mal bomo frajeri in ni to to. Moški potrebujemo res moško družbo, da ene stvari ozavestimo. Neč imam proti ženskam, sem tukaj, da boste vedeli, da vas ne bo skrbeli. Potem, kaj še imamo od vprašanj?
Imamo tudi par zabavnih zgodb. No? Kljub temu, da smo resno zastavili stvari, imamo tudi dogovor, da smo kot moški lahkotni, živahni in igrivi. In potem včasih prija kakaj odbita ideja, pa rečejo, kaki moški, ej, sem se pogovarjal s partnerk, ona rekla, dajte certifikat narediti za te moške, ko so v moških skupinah. Ne? Pa mi tak, ne, ne. Moški, ki je postavljen, ki zdaj ne rabi certifikata. Ne? To se vidi v delovanju, komunikaciji, da je pač postavljen, zakaj rabiš nalepko? Nismo tovarna moških. Ne? To je bila taka zabavna zgodba. Potem druga je bila, ej Matej, ti, ko si moderator, ne? A je kak luškan tam noter? Ne? A veš, jaz sem samska, pa le, a veš, to so postavljeni moški, znajo komunicirati, tez bi pa res, a veš, ne? Le, odgovor je bil ne. Tukaj so pravila zaupanja. Če mi porušimo zaupnost v skupini, smo zgubili vse. To je naša jama, kjer se pač celimo, kjer se pogovarjamo, kjer skupaj rastemo. In najbolj bizarna zgodba, ne? To pa noro. Na eni moški skupini se pogovarjamo na zadnjem srečanju. Ne, kaj ste dobili od moške skupine? Kako je bilo prej, kako je zdaj? In pove en moški, sem ga vprašal, da lahko to delim, tako da imam njegovo zaupnost, je rekel, veš kaj, jaz sem velik na LinkedInu, ne? In gledam punce, ne? In pa, kjer so mi všeč, ne? Mal upazujem, mal jih spremljam, ne? In sem videl eno punco, tako poslovno, lepo, ne? Tako res, tak južnjaški šarm je imela. In pa pogledam, kdo je njen tip. In to si bil ti. Men čuden, neroden, je rekel, ko sem videl, da si ti v moški skupini, hej, sem rekel, jaz pridem. Ne? Jaz si želim tudi tako punco imeti, ne? Sem rekel, ok, ne? Več motivacije, zakaj moški pridejo v moško skupino. Ne? Pa si pogledamo ne par stvari, zakaj moški pridejo v moško skupino. Pogrešam pravo moško družbo, ki ne temelji na podpirnem šanka. Ker sem bil prikrajšan za moško energijo v življenju in bi jo želel čutiti v taki skupini. Spoznavanje samega sebe in iskanje lastnega poslanstva, doživeti izključno moško družbo. Rad bi se rešil sindroma prijaznega moškega, ki vedno gleda, kaj se drugi misli o njem in se boji biti to, kar čuti, da je. Čutim, da sem kot moški pretirano pod lastnimi pritiski, kakšen bi moral biti. Z leti je vedno manj zmožen deliti svoja čustva oziroma se razkriti in biti ranljiv pred drugimi. Po dolgih letih dela na sebi sem zadovoljen z napredkom na vseh področjih. Menim pa, da imam na področju moškosti še precej nerazrešenih zadev. Predvsem strah pred avtoriteto, idoliziranjem starejših, uspešnih moških in željo po svobodnem izražanju, odločanju in vodenju. Na delavnicah, ki jih obiskujem, prevladujejo ženske. Pred pol leta pa sem začutil, da bi si želel izkusiti moško podporo energijo v načinu reševanja lastnih težav. Želim postati boljši moški, oče, mož. Za mano je težko leto. Ženo se ločujeva, skupaj sva bila 10 let. Nekako sem s tem izgubil smisel. Prejasni cilji so se razblinili. Spraševati sem se začel, če sploh sem moški. Začel iskati, kako spet pridobiti nazaj samozavest. Tekom tega sem ugotovil, da nimam prave moške družbe, s katero bi lahko delil zadeve. Trenutna življenjska situacija, kjer se počutim nemočnega spremeniti življenje na boljše, zavedam se, da mi močno primanjkuje želje, odločnosti, avtentičnosti in moške samozavesti. Želja po spoznavanju prave moškosti in želja po družbi moških, ki si upajo pokazati več sebe. Rojstvo hčerke. Želja biti boljši partner, moški nasploh. Želim si več pristne podpore in odločne spodbude moške družbe za nove korake v življenju. In zadnji. Ugotovil sem, da v sedanjih odnosih z izjemo terapevta nimam dobenega moškega, s katerim bi to pot lahko nadaljeval. In terapevt mi je predlagal, naj si gledam vaše moške skupine. To so en izmed razlogov, zakaj moški pridejo. Nisem pisal vseh 100 prijavljenih. Kaj moški dobijo? Tole smo jih vprašali in tole so rekli. Eno je, da se naučimo poslušati en drugega. Moški govori 5 minut, jaz sem tiho, poslušam in čutim ob tem, kaj mi on govori. Ko dajem povratno informacijo,
jo govorim morda prvič v življenju v prvi osebi. Ko te poslušam, čutim to. In to je za nekatere čist neka nova izkušnja, ki jih zelo pomiri. Veliko jih reče, da so prek pogovoru dobili bolj jasno sliko, kdo so, kaj si želijo in kaj je njihov naslednji cilj. Vsi so rekli, da so dobili boljši odnos do očeta. Že samo preko pogovorov, nekateri pa tudi preko res spoštovanja vrednih akcij in pogovora, da so zaključili neke stvari. Znamo uživati v moški družbi bolj. Včasih je to ful hecen temu. Zdeti se, da bi se združil pa pogovarjal, pa ni šans. Ko to izkusijo, rečejo, wow, to sem rabil. In na koncu, posledično, boljši odnos do žensk. Ker je pač moški bolj v stiku s sabo, bolj postavljen. In lažje je to komunicirano zven. Ni tukaj prijazen več in ne skače okrog žensk. Imamo pa tudi razne odzive, no, na moške skupine. Tale levi zgoraj je zelo zgovoren, zelo pogosto ga dobimo. In rečejo, ma, deklice, ne, morate malo čvekati, ne, bogi, vi, mevžeki, ne, pejte malo kopati jarke, puške v roke, pa gremo, ne. Zelo pogost komentar. Večkrat odgovorimo, da smo tudi mi sami bili taki, da smo bežali v šport, v dokazovanje samega sebe. Tudi jaz sem po tisti zgodbi varanja probal vsega boga. Od bungee jumpinga, skako sem po kanjonih se vozil po reči vodi, samo da bi čutil spet. To mi je potem terapeut povedal, zakaj to delam. Pa mi je bilo, ja, hotel sem čutiti. Tako da ta komentar, aha, mevžice, ne, je tudi lahko neka vrsta maske. Ženske, zelo navdušene, ponavadi nad moškimi skupinami, in hočejo pol suproge poslati, ne. Ej, daj, peti na moško skupino. Tudi to ne gre, ne. Moški se mora odločiti sam za ta korak. Ne morate ga ženske naterati, da bo šel. Lahko mu predlagate. Drugi komentarji pa grejo takole. Všeč mi je, pridem. Ne, imamo kritike, imamo tiste, ki so z nami, ali pa eniko zamahne z roko pa rečejo, ma, vi ste vsi eni geji. Ne? Pa rečem, ok. Ne? Ko sem prišel domov, jaz sem, moje starše so z vasi, ne? In so mi pa rekli, veš, sprašuje zdaj malo po vasi, ne, a si ti gej postal, ne? Ne, da bi vedel, ne, mislim, govori se pa marsikaj, ne. Na vse te kritike, ne, moški nismo, smo, sem posnel še drug prispevek, pa da prisluhnemo moškim, kako pa oni stopajo v moško energijo. V moško energijo me najbolj postavi čutek, da imam stvari pod kontrolo, da se stvari premikajo, da vem, kam grem, kakšne cilje imam. V moško energijo me postavi šport, moški krogi, izleti izven svoje cone udobja. Moško energijo pa me spravi na vdih, smiselni cilji, pravi izzivi, drugi moški, dobra ženska. To. V moško energijo postavi dostkrat naporno fizično delo. Kakšen dober, tak kvaliteten pogovor z moškim, ki je bolj izkušen od mene, ali pa kakšna skupna aktivnost z moškimi, kot je šport, delo ali pa tudi kakšen poslovni izziv. Mojo moško energijo najbolj prebudi fizično ustvarjanje, na primer delo z rokami, nekaj, kjer lahko vidim svoj rezultat, druženje z moškimi. Občutek imam, da je najbolj prebudi ženska, ki mi pove, pokaže ali pa jaz to pri nej vidim, da potrebuje mojo podporo ali pomoč. Tega ji ne morem odkloniti in takrat se mi zdi, da je stres kot moški, ženski nekaj dam in takrat imam največji občutek moje moške energije. Izogibam se pretiranim čustvenim reakcijam in predvsem sledim, kar mi namenja življenje, ostajam v fokusu na vseh področjih, zdržujem ravnovesje in konflikte, rešujem popolnoma mirno in zbrano. Stalno premikam meje, sprehajam se po robu samega sebe, zaupam v okolico, v druge ljudi, zavedam se lastnega poguma in tudi strahov, lastne srčnosti, mirnosti in preudarnosti. Strmim k biti človek na mestu. Vse, kar sem in kar se mi zgodi, sem jaz in je moja odgovornost. Vem, kdo sem. Dajem aplavz.
Naš projekt moške skupine ni edini, za katerega sem slišal ali pa vem, da obstaja. To so še drugi projekti za moške in vesel sem, da rastemo. In moja želja je, da skup sodelujemo, ker izzivov in nekih ran, ki jih moški imamo, je ogromno. In več kot v takih skupin, boljš bo. Boste pa imeli tudi to na video, no, če boste kaj iskali ali pa stopite do mene. Zdaj pa tole je ključno vprašanje, ne samo za milijon, za milijardo evrov. Kako sodelovati med spoloma? Zavestno sem te dve slike uporabil, ker kaže na neko umazanijo, neke vzorce prtav, ki jo nosita oba spola, tako moški, tako ženske. Se bom danes osredotočil bolj nase pa na moški del cele slike Unije. Kaj jaz čutim, da jaz kot moški lahko naredim za boljše sodelovanje z mojo partnerko, z mojo družino in nasploh ženskami je, da spustim to masko prijaznega moškega kot prvo. Jaz sem dolgo skakal krog žensk in žensko postavo kot svojo naslovnico moje glavne revije, mojega življenja. Vse je bilo okrog ženske. Nisem vedel, kaj bi sam sabo, nisem vedel, kaj je moj cilj, kaj je moje poslanstvo. In ko moški si upa čutiti sebe in čutiti smer, v katero bo šel, se bo ženska večkrat prilagodila, se umirila. Ženske, kukaj slišem, hrepenite po moškemu, ki je stabilen, ki ve, kaj hoče, ki ve, kam gre, ker vas to umiri in se mu lahko predate. In danes smo v takem paradoksu. Malo smo moške kastrirali, ne, družbeno, ali pa jim prav težimo, potem pa pričakujemo od njih, bo dec, ne, nekak ne gre. In tukaj je velika odgovornost na moških, da izstopimo iz tega kolesja in da mi rečemo, lej, to je moja pot, tja bom šel. In to potem še neki povzroči v odnosu, polarnost med moškim in žensko. Ko se zgodi polarnost, se zgodi kemija, se zgodi strast. Ne samo v spolnosti, ampak tudi strast življenja. In potem čutimo, da smo dva pola, ki lahko združujeta. To lahko moški naredi. Predvsem pa lahko narediš eno stvar, da prevzame odgovornost, da je aktiven soustvarjalec in partnerskega odnosa, in družine, in družbe. Da ni, da ne sprejmemo, da smo pasivna vloga, sekundarni spol, da se z nami malo pometa. Vam povem zgodbo. Nedavno se je zgodila, zato mi je tukaj blizu. Zelo utrujen sem bil, veliko sem delal in s partnerko se sprehajam po Tivoliju. Ne? Hotel sem samo mir. Nek poletni dan je bil. Voham pokošeno travo, drevesa in srečamo eno kolegico iz tanga. Oba s partnerko pleševa argentinski tango. Jaz sem mislil, ajde, ne, dajmo se malo pogovarjati. In jaz kot moderator in trener, ne, sem navajen aktivnega poslušanja in da sprejmem karkoli človek reče. To je moja deformacija, ne. Sprejmaš. Malo sem še prijazen zraven. In ta kolega se začne se pritoževati nad moškimi. Moški to, pa ni fair, gor dol. In jaz v moje službeni vlogi, ja, ok, te slišem, te čutim, v redu je, aha, ok, sej bo, lej, bomo se drugič pomenili. Ne, in poskušam čim hitreje iti, ne. Bil sem pač utrujen, ne, res nisem ideal. Ne. In potem nekako ta pogovor zaključimo in me partnerka potem rukne na sprehodu, Matej, kva je s tabo? Zakva nisem še rekel? Pa jaz takle, res ne da se mi, zmatran sem. Rekla, Matej, lej, ti se ukvarjaš s to temo. Ti bi lahko dal te punci dober feedback, da bi mogoče se kaj naučila, da bi videla tudi vašo moško plat. Zakva si tiho? In takrat sem rekel, pravma. Moja odgovornost je, da če že si dovolim čutiti svoje čustva, da jih potem tudi skomuniciram. Le jaz pa čutim to, ko ti to govoriš. Morda se s tabo ne strinjam. Tako lahko mejo postavim. In to je odgovornost, ki mislim, da je moški moramo bolj prevzeti. Za čutenje, za izražanje in za komunikacijo. S tem bomo dali neko protiutež na tej tehnici, ki zdaj ne vem kam točno visi. A ste hoteli zaploskati? Vse lahko. Ne, nič hudega. In ker jaz verjamem v akcije, ne samo v govorjenje, pa kar gli dobro ploskate,
imam za nas en tak dober izziv, več izzivov. In sicer, večkrat se pritožujemo in kažemo s prstom moške na ženske, ženske na moške. Pa sem si danes nekaj druga predstavljal. In bi prosil vse dame, da se ostanete. Vse ženske odvojim, da se ostanete. Moški, zaenkrat, če sedite. Da vas malo preštejem. Moški, vi stojite in prosim, če ste tiho. Moški, vabilo za vas. Želim, da začutite kvaliteto hvaležnosti, vso hvaležnost, ljubezen, sočutje, ki so vam jo ženske dale. Vse, kar ste dobili od njih. Tu, če imate kako zamero, kak slabo izkušnjo, da to zapakirate in date en velik aplavz ženskam za to, kar so. Pa kar prosim za en aplavz. A slišite, radi vas imamo. Želimo z vami sodelovati. Želimo se vam odpreti. To vam lahko povem iz moške izkušnje, ko mi rečejo, le želimo imeti lep odnos. Tudi, če ne znamo, ampak moški si želimo. Se zdaj lahko usedete, hvala. Moški, se vi ustanete. Ženske, podobna naloga. Želim, da začutite vse moške kvalitete, naš trud, naš pogum, naše napake, naše nekomunikacije, naše spodrslaje, predvsem pa našo srce, da si želimo biti z vami. In tudi, če imate kako slabo izkušnjo, karkoli, jo prosim pospremite z enim aplavzom za naše moške v dvorani. Okay. Hvala. Še stojite. Za vas imam še eno stvar. Oziroma dve stvari. Tole je prijatelj Terje, kolega, ki ga zelo cenim. Je v bistvu moderator tudi moških projektov in skupin iz Nemčije. Pri njem ocenim to, da je res taka kombinacija močnega moškega, hkrati pa velikega srca. Napisal je eno pesem, We are warriors, in sem se odločil, da jo prevedem in da vam jo preberem. Ker govori o nekem arhetipu bojevnika, hkrati pa govori o ranljivosti. In na koncu imam eno prošnjo. Ko slišimo to pesem, če boste karkoli začutili v tej pesmi, kar vam resonira, če ste karkoli čutili v tem predavanju, kar vam resonira, bi vas povabil, da na koncu skupaj kot moški, kot pleme, kot trop, kot skupina, zaupijemo, izrečemo besedo hov. Beseda hov ni smešna, izhaja iz indijanske tradicije, kjer si rekel, strinjam se s tabo, spoštujem te, govoril sem. In nekako se mi zdi, da je treba naš glas slišati. Ne, če ga lahko kot skupina, tisti, ki čute, na koncu te pesmi rečemo, imamo rekel 3-4, rečemo hov, pa da vidimo, kaj se zgodi. Velja? Ok. Pesem za vas, moški. Začutite to, kar berem. Mi smo bojevniki. Naš tempelj je veter, dež, sonce. Naše srce je napolnjeno z ognjem. Naš um je kot hrast, ki z vejami sega do nebes. Naša duša je nočno nebo z zvezdami, ki še peta svoje skrivnosti, prah in umazanija pa prekrivata naše rane in dvome. Sedimo v krogu, okrog ognja,
in med seboj delimo svojo modrost, svoje postolovščine in svoje sence. Ko jočemo in ko se smejimo, je to kot močna nevihta in bleščeča strela. Naš bes lahko požge vasi in naša ljubezen lahko gradi gradove. Smo goreči varuhi tega, kar ljubimo. Naša žalost povezuje naša srca. Podpiramo se, ko žalujemo. In nenehno izzivamo en drugega, da premagujemo svoje strahove. Tvegamo vse in nenehno stopamo iz znanega, da bi bili sprememba. Razkrijemo vso našo lepoto in grdoto. Ne sodimo drug drugega, samo sprememo. Ko hodimo, ko iščemo, ko lovimo in kadar trpimo, čutimo, kaj je pod nami, naša mati zemlja. Skrbimo za njo, jo spoštujemo, se ji priklonimo in ljubimo. Vedno, radostno in nežno, borbeno in močno, kot reka, slab, kot morje. Mi smo bojevniki. 3, 4, ho! Hvala lepa.